Вірую у люба, і люба єсме. Вірую у люба, не живі без не. Ще раз вам лепо захвалюєм за імено, своїм іменом, за імено отроки, які госпіталізовані на нашому відділку, і потім обравнавані в оквіру гастроентерологічної амбуланти. In pa tudi v imenu bolnišnice za donacijo za nakup novega gastroskopskega aparata, ki sredstva, ki so bila zbrana v okviru božične prireditve v organizaciji Tuša in Radia Fantasy. Mi imamo v bistvu gastroskopije na našem oddelku, delamo približno 15 let. Jaz si zdaj ne upam čisto točno reči letnice, kdaj se je to začelo. In takrat se je v bistvu začelo delati z opremo, ki je bila na voljo za odrasle. Ne? Potem se je šlo v nakup gastroskopskih aparatov, ki so bili namenjeni samo za otroke. Njihova bistvena razlika je predvsem v premeru. No, tako. V tem času, ko so pa bili, odkar so bili ti gastroskopski aparati nabavljeni, je pa tehnologija napredovala in pa tudi njihova življenjska doba se je iztekla. Mi sicer skrbimo za redno vzdrževanje, sem sodijo tudi redni nadzori s strani mikrobiološke ustreznosti in tako naprej. Ja, stari so aparati 10 let, pomeni za potečeno življenjsko dobo, eden je odpovedal, imamo pa dva, tak da v bistvu preiskave upravljamo z drugim trenutno. Ne. Načrtujemo nabavo dveh gastroskopskih aparatov, ki se razlikujeta v svojem primeru, ne, tanjši so namenjeni za preglede pri mlajših otrocih. Imajo pa to slabost, da onemogočajo nekatere aktivnosti, ki pa jih omogočajo tisti, ki so za odrasle. Tako da tisti, ki so otroci, ki so dovolj stari, je tam pač preiskava opravljena z ustreznim, vedno z ustreznim aparatom. Tako da preiskave potekajo, tako da to bo v bistvu šlo za redno zamenjavo. Ne. Mislim pa, da so, jaz si ne upam zdaj natančno reči, ampak mislim, da so tri bolnišnice v Sloveniji, ki opravljajo gastroskopske preiskave pri otrocih, ne upam točno reči, mogoče tudi kakšna več. No. Vseh preiskav mi ne delamo, ne. Nekatere dela samo klinični center oziroma pediatrične klinike, obe pediatrične kliniki, je pa delitev dela jasna in se jo seveda tudi drži. Naslednji parti so v leta 13. februarja, pustni parti, lahko pobite, da se vidimo. Nekaj bom popravila, manjkala sva oba s predstojnikom, no oba bomo napako popravila in se bomo videli 13. februarja. Pa ne boste tako zelo zamaskirana, da vam ne bomo spoznali? To pa sigurno. Ok, hvala, se vidimo. Prav to sta sredstva, ki jih potrebujemo, tako za nas, pa tako kot za druga delka, no tako smo takih akcij zelo veseli presrečni, da bomo lahko zamenjali star in dotrajan oziroma odpoveden gastroskop.